Na celjskem sejmišču je bil vroč vikend. Boste tudi vi postali Božičkov pomočnik? V občini Laško se je v preteklih dneh sprožil plaz. Celjski rokometaši doživeli boleč poraz. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Na celjskem sejmišču je minuli vikend potekal festival Eroticland. Ta je nadomestil dolgoletni sejem Sloverotika, ki ga je celjski sejem pripravljal 11 let. Festival je v Celje privabil številne ljubitelje erotike in industrije za odrasle. Koncept letošnjega erotičnega dogajanja v Celju je bil precej drugačen kot v preteklih letih. Če so minulih 11 let pripravljali sejem, so Eroticland zasnovali kot festival in ga zato skrajšali za en dan. Je drug koncept, vse je bilo novo, če lahko tako rečem. Gremo v festivalski dogodek, ne več toliko v sejem. Še vedno si lahko kupil na razstavnih prostorih naših razstavljavcev darilca. Smo pa predvsem spremenili nastope, njihovo vsebino, razporeditev prizorišč, večje dogajanja, večje interaktivnega dogajanja z obiskovalci, predvsem pa je vse mnogo večje, kot je bilo v preteklosti. Glede na obisk je bila osvežena postavitev dogajanja odlično sprejeta. Organizatorji smo zadovoljni, tako z odzivom, kot tudi z obiskom prvega Eroticlanda, ker vendarle je bilo prvič nekaj novega, ne veš točno kaj pričakovati, kljub vsemu trdemu delu, ampak ja, smo zadovoljni. Še vedno je največ Slovencev, se pa je letos spoznalo, da je tudi več obiskovalcev iz tujih držav, predvsem se je povečal obisk hrvaških obiskovalcev. Je pa bilo v petek in soboto vse skupaj nekje 11.000 ljudi na našem sejmišču. Zagotovo pa so največ pozornosti pritegnile prav največje zvezde industrije za odrasle. Je Rocco Siffredi še vedno nekdo, ki pritegne ogromno obiskovalcev, pozna ga praktično vsak. In Rocco je sabo pripeljal res zvezde, ki so trenutno v špici porno scene v svetu, tako da je bilo veliko obiskovalcev, je prišlo tudi na račun teh zvezd, le bila Cherry Kiss iz Srbije, potem je bila Milf of the Year, Veronika Avlu iz Amerike, pa iz Kanade, Alisa Riz, skratka punce, ki so v špici trenutno. Eroticland bo torej v Celju zaživel tudi prihodnje leto. Postavljeni so kar visoki standardi, smo si jih postavili. Mi se bomo trudili, da naslednje leto seveda zadevo nadgradimo in naredimo festival še večji, predvsem pa še bolj odmeven, kot je bilo zdaj prvo leto. A na celjskem sejmišču ne bodo dolgo počivali. Že januarja jih čaka prvi sejem v novem letu. Leto začenjamo z drugim Agritehom, to je sejem kmetijske mehanizacije. Letos smo ga izvedli prvič. Obisk je bil izredno dober, tudi odziv vseh razstavljavcev. Čaka nas še veliko dela do takrat, vendar bo zagotovo to en dober sejem in so seveda vabljeni vsi kmetje in gozdari, ki kupujejo kmetijsko mehanizacijo, ker je to pravi čas za njih, da opravijo tudi nakupe. Agritech bo svoja vrata odprl 29. januarja. V Planetu Tuš Celje v avlijo srednjega prostora so v petek odprli Božičkovo tovarno daril. Dobrodelni projekt v organizaciji humanitarnega društva Enostavno pomagam bo tudi letos, že peto leto zapored, na božično jutro razveselil številne otroke. Božičkova tovarna daril je tudi to leto odprla svoja vrata. Že peto leto pripravljamo Božičkova tovarna daril, sam koncept je ostal popolnoma enak. Vsak obiskovalec lahko postane Božičkov pomočnik, da obišče tovarno, si izbere otroka na smrečici in mu potem kupi 5 stvari, ki jih prinese nazaj v tovarno in želimo si, da jih tudi sam zavije. S tem izkaže nekako spoštovanje do prejemnika darila. In potem božičkovi pomočniki oziroma škratje poskrbimo, da ta darila tudi dostavimo vsakemu otroku do božičnega večera na dom. Tudi letos nam bodo pomagali poklicni gasilci in pa prostovoljni gasilci okoliških društev. Lani nam je to uspelo v 3 dneh dostaviti, upam, da bo tudi letos tako. In kako božičkovi pomočniki izberemo pravo darilo? Darilo mora vsebovati 5 različnih stvari, torej eno igračo, en kos oblačila, šolsko potrebščino oziroma nek material za ustvarjanje, nekaj sladkega, zadnja stvar je pa popolnoma po lastni izbiri obdarovalca, zato da pusti nek svoj pečat v darilu. Od tistega dne, ko vzame bučko z imenom otroka,
nekje 3 dni je rok, da prinese darilo nazaj, oziroma najkasneje do 18. 19. decembra, ker vseeno mi potrebujemo čas za logistiko, da pride vse na pravi naslov. Letos pa bo Božičkova tovarna daril na smeh na usta prinesla ne le otrokom, ampak tudi starejšim. Ker ne želimo, da bi pozabljali na starostnike, smo se letos odločili, da pripravimo projekt Enostavno solidaren. To je solidarnostni projekt za praznično obdarovanje, simbolično obdarovanje starostnikov, ker jim želimo dati občutek, da jih ne odrivamo na rob družbe, ampak cenimo, da so oni še del naše družbe, ker jo dejansko bogatijo. In s poslanimi sporočili Enostavno 1 in Enostavno 5 na 1919 bodo donirali v sklad in do konca leta bomo obdarili, jaz upam, da več kot 500 starostnikov. Vsa ta leta Božičkova tovarna daril domuje v Planetu Tuš Celje. V Planetu Tuš Celje res že 5. leto gostimo Božičkovo tovarno daril, z veseljem gostimo, ker res želimo pričarati prijetne praznike vsem otrokom širše celjske regije. Podpiramo delo humanitarnega društva Enostavno pomagam, ker delajo odlične stvari, pridajo na pravo mesto in so res izpeljane tudi tako, kot se temu pritiče. Letos smo celoten projekt tudi nadgradili in v naše trgovine po celi Sloveniji in Tuš drogerije namestili poseben ovijalni papir, ki smo ga našim kupcem ponudili, s čimer lahko donirajo za Božičkovo tovarno daril in tudi sami pripomorejo k obdarovanju vseh otrok širše regije. Lani je bilo na ta način obdarjenih več kot 1000 otrok. V preteklih dneh se na območju naselja Stopce v občini Laško sprožil zemeljski plaz večjih razsežnosti. Po prvih opravljenih ogledih je ocenjeno, da plaz meri 600 metrov krat 120 metrov. Poklican je bil tudi geolog, ki si je plaz ogledal in podal prve ukrepe. Prav tako so vsem seznanili Ministrstvo za okolje in prostor, sektor za zmanjševanje posledic naravnih nesreč. O ogroženosti naselja Stopce so bili obveščeni štab civilne zaščite občine Laško, Uprava za zaščito in reševanje ter regijski center za obveščanje. Plaz se še vedno širi in dobiva nove dimenzije ter pušča posledice na stanovanjskih objektih ter gospodarskih poslopjih. Poškodbe so vidne na javnem vodovodnem rezervoarju, omrežju, na dostopni cesti do rezervoarja, na novo preplaščeni javni poti Lahomno Stopce Vrh nad Laškim. Plaz je prizadel tudi cirka 7 hektarov gozdnih površin ter 3 hektare travnatih površin. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so v 10. krogu skupinskega dela Lige prvakov na gostovanju na Norveškem doživeli boleč poraz. Elverum, ki je v uvodnih 9 krogih zbral vsega eno točko, jih je premagal 37 proti 26. Celjani kljub porazu še naprej držijo dobro izhodišče za uvrstitev v drugi del tekmovanja. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so na gostovanju pri Elverumu imeli idealno priložnost, da z eno nogo že stopijo v drugi del tekmovanja v Ligi prvakov, a to se ni zgodilo. Celjani so dobro igrali v samem začetku tekme, potem pa povsem popustili. Gostitelji so več kot zasluženo visoko slavili. Nič ni šlo po naših načrtih, naša igra ni bila prava, nekako v prejšnjih tekmah nas je krasila dobra obramba. In smo iz tega dobili samozavest na te tekmi, že v startu tekme nismo bili pravi v brambi. Za nameček pa še v napadu nismo izkoriščali naše priložnosti in tekmec nas je dobesedno razbil. Celjani v Ligi prvakov ostajajo pri 6 točkah. Še naprej dobra pozicija, ampak ne tako prepričljiva. Izhodišče ostaja dobro, ampak lahko bi že prišli v položaj, ko nam ne bi mogli več vzeti napredovanja, tako pa se sedaj situacija odprta tako za Zagreb kot Elverum. 4 tekme še ostaja do konca, tako da je še vse možno in bomo iskali neke dodatne točke še na drugih tekmah. Pivovari zdaj vse misli usmerjajo v prvenstveno ter v pokalno tekmovanje. Sedaj je pomembno, da se zberemo že za naslednjo tekmo, ki nas čaka v Dobovi. Čaka nas težka tekma, motiviran nasprotnik, ki je letos v vrhu lige. Potem pa še 3 tekme do konca, tudi pokalna tekma z Ribnico. Seveda naš cilj je vse te tekme dobiti. In kako so v celjskem taboru zadovoljni s prvimi meseci nove tekmovalne sezone? Ja,
večino stvari smo lahko zadovoljni, dobro stojimo v državnem prvenstvu. V Ligi prvakov smo v dobrem položaju, ampak seveda bi z malce sreče lahko bilo to tudi še boljše. V zadnji polovici tega meseca bodo imeli pivovari nekaj zasluženega počitka. Jutri bo precej jasno, na jugovzhodu pa občasno tudi pretežno oblačno. Zjutraj in del dopoldneva bo po nižinah v notranjosti megla. Najnižje jutranje temperature bodo od -7 do 0, najvišje dnevne pa od 0 do 4. V petek bo po jutranji megli nekaj sonca, zapihal bo jugozahodnik, topleje bo. Ja, če smo začeli dogodke dneva z vročimi novicami, pa vas je tale vremenska napoved verjetno kar ohladila. Kakorkoli že, spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za pozornost, do prihodnič pa lep pozdrav in srečno.